Gasilkam in gasilcem pa, kot rečeno, že skoraj, ki se že skoraj skoraj tisoč jih je, že osmi dan pa se borijo z ognjem, pa se lahko z majhno gesto zahvalimo tudi mi. Vsi, ki želite pomagati, lahko pošljete SMS sporočilo z besedo Gasilec 5 na številko 1919 in tako darujete 5 evrov ali pa poljuben znesek nakažete na transakcijski račun Gasilske zveze Slovenije, ki ga zdaj vidite ga izpisanega na zaslonu. Podatke bomo objavili tudi na naših družbenih omrežjih. Sredstva, ki jih boste darovali, pa bodo namenjena zgolj za gašenje in uničeno opremo pri gašenju požarov na Krasu.